Lep pozdrav. Tokrat bomo govorili o zamašenem nosu in kako se lahko zamašijo tudi sinusi. Predstavili vam bomo tudi najmočnejšo obliko tablet učinkovitega naravnega zdravila Sinopret. Z nami v studiju je gospod Robert Trčelj z družbe Farmedika. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Nahod je za mnoge enostavno obolenje, za druge pomeni daljše prebolevanje. Kaj se dogaja v nosu, ko se pojavi nahod? Ja, dve stvari sta pomembni, tukaj vidimo v zadnji za nama. Na eni strani seveda nastaja več gostega izločka, goste sluzi, ki lahko tudi gnojen, kasneje, skratka, če so primešane bakterije in te se rade vmešajo v zgodbo. Na drugi strani pa seveda tudi uteka nosna sluznica in ta utekanje nosne sluznice dodatno preprečuje normalno dihanje skozi nos, pa tudi preprečuje normalno prezračenost obnosnih votlin. Skratka, ne preseneča, da običajen nahod lahko kar pogostokrat pride tudi v vnetje obnosnih votlin in to je pa neprijeten zaplet klasičnega nahoda. V lekarnah je na voljo učinkovito naravno zdravilo Sinopret. V čem je njegova posebnost? Njegova posebnost je, da pravzaprav na nek način rešuje oba problema. Na eni strani reči gosto sluz, ki nastaja v nosu in sinusih ob seveda takem vnetnem dogajanju zaradi tipične virusne okužbe sezonske. Na drugi strani pa deluje protivnetno. To pa pomeni, da nekoliko se stanjša ta pretirano otekla nosna sluznica in ta protivnetni učinek sočasno za tem rečenje goste sluzi pomeni, da mi lažje spihamo sluz, teže se zamaši vse skupaj, ostaje lažje prehodno in na ta način po naravni poti spostavljamo spet te naravne mehanizme, ki so ključni za to, da ostaje nos in pa sinusi prehodni in čisti. Za dodatne informacije o zdravilu Sinopret in za brezplačno brošuro Mali vodnik za zdrav nos pokličite na telefonsko številko 01 524 0216. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju ali neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.